Bog vas blagoslovi. Rad bi posnel še en del glede na včerajšnje in današnje dogodke, ki so se nam dogajali, in glede na današnji dogodek, ko je mi je bilo v avto, kako sem pokazal v prejšnjem videu, radio razmetan, in kasneje sem spoznal, da je v bistvu to del ustrahovanja. Kaj se namreč dogaja? Včeraj so namreč Jezuela v gostilni pri Matičku, ko so tam bila, zopet hoteli z telefoni usmerjali v njega, semiški prebivalec, bosanski državljan, ki je bil z njim na regrotaciji, na uvajanju, tudi drugi bosanski državljan Jezuela, na kar jim ni uspelo. Jaz sem to sicer hotel posnemati, vendar sem sedel z hrbtom za njimi, tako da sem probal telefon obrniti, nikakor ni šlo, mogel bi se obrniti pa posneti, ampak če bi se obrnil pa posneti, bi bil telefon umaknen, Jezuel bo povedal, kaj se je dogajalo, tako da tega dela jaz nisem videl. Glede na to pa, da je to čisti primer danes bil, da se hoče ustrahovati mene, bom pa kar z določenimi imeni kar prišel na dan. Torej, vsi poznamo, da je v Semiču iz prejšnjem videu, ko sem rekel, da je bilo zasledovanje z avtomobilom iz dvorišča, iz severne stvari, to je dvorišče Hutar Toneta. Torej, Hutar Tone je znan po Semiču že dolgo časa, da je bil eden od tistih, ki je bil z povezavi z udbo za razne take zadeve. Rekel, ne vem za nobene glih, kakaj je tako vmazan, ampak spomnim se enega primera volitev izpred let, gospod bivši župan bo se tudi spomnil, da je takrat sicer sam ustavil, mislim, da so to prve županske volitve, da se ne bo komunisti ali udba vpljela v te zadeve. No, drugače je pa znan, bom rekel, po teh zadevah, pač zdaj po mojem nadzorovanju, torej izvoli pa me toži, če se to komu vidi smešno, ampak to je bilo zame danes tipični primer ustrahovanja. Glede na včerajšnje dogodke pri gostilni Matiček. Torej, jaz sem pa videval gospoda Hutarja in ta dva bosanska državljana sta oba dva pri meni bila na stanovanju. Imena bodo Semčari vedli za Vesolno Slovenijo, to res ni važno. Semčari bojo pa vedli, za drugi bojo pa spoznali, da se to tudi njim lahko dogaja. Ne? Torej, sta bila pri meni, eden od njih je bil očitno na nekem uvajanju, drugi je bil pa z gospodom Hutarjem kar nekaj mesecev in očitno je že dobil neke naloge, ki jih mora izvajati tudi z temi današnjimi aparaturami za recimo pobijanje ljudi, hitre smrti, če si vzamejo časa, bojo tako človeku ustavili srce in tako dalje. Torej, za njihova imena zdaj niso važna, Semčari bodo lahko to zvedli, ostali niti ne nujno, kaj sem še mislil glede tega povedati. Aha, povedal sem, da sem hotel posnemati, pa da nisem bil pod dobrim kotom, ker bi že telefon itak vmaknil, Jezel bo povedal ta incident za tem dogodkom. In seveda naj ponovim, to je del ustrahovanja za mene. Aha, rad bi povedal še eno stvar, da jaz si ne predstavljam vse te ljudi, kako bo, da mi je čisto segli, kako bojo prišli pred Boga, če že to delajo. Ne? Če se tako dela, kako boste prišli pred Boga? Kaj boste? Mislim, meni res to ni jasno. Ne? Zdaj, da se gre tu nekaj mene ustrahovati, ne? To je smešno. Pa mene so prišli že eliminirati, odpelati v polje in take zadeve. Ne? To so smešne. Torej, ta video naj bo kot poduk in spoznanje vsem, tudi moji žlahti, bratrancom, vsem ostalim, ki imajo otroke, da gledajte, določene zadeve se bojo kmalo začele dogajati tudi vam. In bodite pozorni, ne? Bodite pozorni na razne aritmije srčne in podobne zadeve, ki nas v bodočnosti čakajo. Jezuel, zdaj pa izvoliš ti, povej točno, kaj se je zgodilo. Ja, včeraj so... Pa na glas. Včeraj so glavni semiški udbovci, morilci, poslali za mano. Dobro, morilca. dobro, ne glavni. Jezuel, to te malo... Dej, osredotoči se na temo, pa brez glavnih. Ne, ne rabimo, kar nadaljuj. No, v glavnem, oni so pač poslali tega človeka v Matička. Videli so šla iskati enega njegovega prijatelja. Matiček je gostilna. So šla iskati enega prijatelja.
In jaz se usedem tam za tisti trenutek, da bom prijatelj do konca spije. In že vidim, ni bilo minil niti 5 minut, je že ta bosanec prišel. Bosanci zelo radi delajo za tajno službo. Ne? Je tako, da morajo, recimo bosanski državljan, državljan ja, Republike Bosne. Tako da agentje pač sebe skrijejo ne? In so v ozadju, ne? In se to nadzorujejo. Ne? In lahko pretrgajo verigo, kot jih hočejo. Ne? V glavnem, ta človek je kar naenkrat stegnil roke proti meni. Ujel sem ga, ne? Je imel telefon v roke ali je bil brez telefona? Telefon je imel že v roke. Nekaj je na tipku. To je na prirejenem iPhone 6, je prirejen ta laser, ne vem kako to priredijo. Pač to je vojaška zadeva, ne? Bomo še razkrili in dali nakladno ven. On je stegnul lih laser in proti meni, proti mojemu srcu, lahko bi tako ali pa tako, ne? Samo da pač zaobjame srce, ne? Lih stegnul je proti meni, ko sem ga zagledal. In on hitro umakne, ne? In da postavi na mizo, ne? Tako da v bistvu sem ga dobesedno dobil pri poskusu atentata. No, ne? Potem je bilo še, kaj si mi... Ki ni uspel, ne? To pomeni, kaj je bilo še potem? Potem je prišla, potem ga je dal, ti si rekel, da ga je dal na mizo, ne? Na mizo ga je dal, usmerjen ga proti meni. Usmerjen in v tistem času ravno pride Kernerca, ker mora biti usmerjen ta laser proti tebi 10 sekund. V tistem času, ko on to postavil na mizo, je pa lih prišla Kernerca in ga je seveda takoj obrnil, da se je sevala laser strana. Ne? In potem je Kernerca prišla in je pač nekaj naročil in tako naprej. Ne? In se je to pol končalo, ker mi da so pol takoj šla. Ne? Tako da poskus atentata jim ni uspel. To je vse. Ja, no, še par besed. Potem smo si tak rekel, stanimo se, gremo, nimamo kaj več tukaj delati. Zdaj ne bi posnel, če ne bi bilo to danes zjutraj zelo očitno del ustrahovanja. Mislim, kar je pa smešno, res. Meni so zadeve na te ravni smešne, na drugi ravni pa je seveda vprašam, pa a vas ni nič strah, da boste prišli pred gospoda, pa kaj si vi mislite? Pa pred javnostjo. Da ne rečem, da tisti, kjer so zdraven mene, da si jaz niti ne pomusl, jaz vas blagoslavljam. Vse, tudi dan danes soseda, vse blagoslavljam, Bog vas blagoslavi. Bog ne daj, da bi kaj slabega pomislil, ker se, jaz sem samo pomislil kaj slabega. To, glede na to, kako je Jezus z mano, lejte, lahko kjer umre, mimo grede. Ne vem, če si tega sploh tisti, ko mene zavedajo. Jaz jih blagoslavljam. Jaz jih blagoslavljam vse, ne, da imajo spoznanje. Sploh pa tiste, da bojo te bosanske državljane, da se... Dajte se tem upret, no. Mislim, jaz tudi ne razumem, kako se vi tem stvarim, tem takim zadevam ne uprete. Za slovenske državljane pa, ja, gledajte, tudi moja žlahto, tudi njihovi otroci, gledajte, to so, oni jih imajo za orožje, jih uporabljajo in bodo pač tako delali. Dokler se vsi pač ne upremo. No, toliko glede tega, izvoli pa meso se toži ali kjerkoli hoče, bomo lahko tudi s pričami kako in kaj dokazovali in z vsemi ostalimi, kar sem povedal. Še kaj, mislim, da je bilo zadost, mogoče drugi če kaj več. Bog vas blagoslavi. Bog blagoslavi proroka Urija. Bog blagoslavi Izrael.